Poštovani, Mercator danes ni samo trgovec, je veliko več. Mercator je danes platforma, ki povezuje zaposlene, kupce in dobavitelje. Mercator je uspešno podjetje. Z jasno vizijo in strategijo smo v zadnjih 4 letih zvišali profitabilnost, se uspešno razložili in razvili nove prodajne koncepte. S tem smo zaključili finančno in poslovno prestrukturiranje. Mercator je pripravljen za prihodnost. Mercator je v zadnjih letih doživel strateško prenovo. Spremenil se je v fizični in digitalni obliki. Mercator stopa v prihodnost, ki jo bo zaznamovala personalizacija ponudbe in digitalizacija, ki jo bo podpirala odlična analitika in v največji meri optimizirana logistika. Cilj naših ključnih aktivnosti je preprost. Ponuditi tisto, kar si kupec želi, tam, kjer si želi, takrat, ko si želi in na način, ki mu je najbližji. Postavljamo večkanalni pristop, ki povezuje kupce, zaposlene in dobavitelje. Mercator ima pri tej nalogi bistvene strateške prednosti, saj ima največji lojalnostni program, ki so ga kupci prepoznali kot najboljšega. Naša ponudba je personalizirana in zato uspešna. Razvili smo digitalno platformo M-Soseska, ki je v nekaj tednih postala eden najuspešnejših marketinško-komunikacijskih kanalov. Povezovanje je naša odgovornost in poslovna strategija. Mercator ima 20 tisoč zaposlenih. Le ti so najbolj pomemben dejavnik razvoja v platformi Mercator. Sodelujemo z več kot 3 tisoč dobavitelji, ki so ključni člen v trgovini Mercator. Vsak teden oskrbimo 5 milijonov kupcev, 260 milijonov v letu povezanih v skupnosti Mercator. Odgovorni smo do zaposlenih, dobaviteljev in kupcev. Zavedamo se, da smo prihodnost celotnega kmetijstva in živilsko-predelovalne industrije, ne samo v Sloveniji, temveč v širši regiji. Zavedamo se, kaj pomeni 1,2 milijarde evrov letne nabave za lokalne in regionalne blagovne znamke. Trgovska mreža Fortenove bo skupno vključevala preko 2500 trgovin. Za dobavitelje, tudi slovenske, je združitev velika poslovna priložnost za dolgoročen razvoj njihovih blagovnih znamk. Naša poslovna strategija je, da skupaj z dobavitelji kupcem prinašamo najboljše lokalne izdelke po najbolj ugodni ceni. Tudi zato smo najboljši lokalni trgovec na vsakem našem trgu. Združitev je nova priložnost za Mercator in Fortenovo. Mercator z združitvijo s Fortenovo pridobiva dolgoročno stabilnost in s tem novo spodbudo za razvoj. Smo pred enim od največjih investicijskih ciklov v več kot 70-letni zgodovini podjetja. Pripravljeni smo za konsolidacijo trgovine v regiji. Naše prioritete so krepitev naše trgovske mreže, razvoj moderne logistične infrastrukture v Sloveniji in Srbiji, integracija poslovanja v Bosni in Hercegovini, povečanje tržnega deleža in profitabilna rast na srbskem trgu, pospešeno nadaljevanje digitalizacije in razvoj digitalnih večkanalnih platform. Razvoj in investicije ter realizacija prioritet bodo ohranili delovna mesta in omogočili kreiranje novih zaposlitev,
omogočali rast dobaviteljev in zadovoljstva naših kupcev. Znanje, trud, izkušnje, sposobnost in občutek pripadnosti zaposlenih so kreatorji Mercatorjevega uspeha. Zato iskrena zahvala vsem sodelavkam in sodelavcem, vsem sedanjim in bivšim članom naše velike skupnosti. Skupaj smo ustvarili uspešno zgodbo, ki se imenuje Mercator. Ostali bomo zvesti tej zgodbi, dobaviteljem in kupcem. Stremeli bomo za najboljšimi rešitvami in povezavami v naši skupni prihodnosti. Obljuba je jasna. Mercator ostaja vaš najboljši sosed.